Slovenija je pripravljena na uspeh. Prihodnost je v naših rokah. To so zgodbe ljudi, ki se ne bojijo padca in verjamejo v svoje sanje. Slovenski kmetje se trudijo, da lahko v trgovini kupimo hrano, ki jo nujno potrebujemo za življenje. V to vložijo veliko truda, časa in ljubezni. Ob vsem tem pa so še odvisni od dobrih naravnih pogojev. Vse to prehitro pozabimo. Vsaj letno prebivalec Slovenije povprečno odvrže več kot 70 kg hrane. In kar tretjina te hrane v smeteh je še vedno užitne. Ljudje smo velikokrat impulzivni, nekaj kupimo, kar mislimo, da rabimo, ampak v bistvu že sam, da dan prinesemo, pa zložimo na police ali pa v hladilnik, vidimo, da smo preveč kupili ali pa da v bistvu tega sploh ne potrebujemo, pa pač gre poj velikokrat ta hrana, po moje, sam direkt v smeti. Dejansko kupujemo brez nekega občutka, polnimo vozičke in naše hladilnike. V bistvu to neka kultura potrošniška, ki smo jo razvili, enostavno tega odnosa do hrane več nimamo. Predvsem mislim, da je krivo to, ker je včasih ponudba na trgu nekaj ugodno ali pa kupi po ceni in potem se preveč kupuje. Ko hrano vržemo v smeti, s tem vržemo v smeti tudi vse naravne vire, ki smo jih uporabili za njeno proizvodnjo. Vodo, zemljo, energijo, trud in ne nazadnje denar. Vse to pa spremljajo naši otroci. Če imajo otroci stalno na voljo samo idealne sadeže, idealno obliko neke hrane, seveda ne vejo, da je tista hrana, ki je mogoče malo drobnejše jabolko, malo bolj skrivljena paprika, da je popolnoma enako uporabna, kot pa tista, ki ni popolnih oblik. In to se nam vtisne v spomin in to je zelo, zelo velik problem. V bistvu povzroča zelo, zelo velike težave pri oskrbi s hrano in pri tem, koliko hrane se zavrže. V bistvu imamo mi, ko hrano pridelujemo in predelujemo, drugačen pogled na hrano in za nas ima drugačno vrednost in je manjša verjetnost, da bo pristala med odpadom. Velikokrat se hrana zavrže zaradi nerazumevanja med napisom na embalaži uporabno do in uporabno najmanj do. Pri medu, da se zavrže, imamo izkušnje z tega vidika, ko med strdi. Ljudje žal opažamo, da tudi niso ozaveščeni, da kadar med strdi, da gre za pristen med, 100% med, da to ni med za sladkori. Žal manjša populacija pa tega ne ve in se nagiba k tekočemu medu. Lep zgleda na oko je bolj vabljiv, ni pa rečen, da je tudi bolj zdrav in da je 100% med. Ker smo dosti razvajeni, ker kuj mislimo sam, da je malo ena stvar čez rok, da je že neuporabna. Skoraj vsako stvar bi se dal, malo pred rokam predelati v kakšno stvar, pa iz temu podaljšaš rok, pa bi zelo lahko zmanjšali količino odpadkov.